Ne samo, da bi ta vlada reševala to zdravstveno krizo, ki nas vse pesti, ona tolče po kulturniškem sektorju. Ni čudno, oprostite, da rečejo, da je to antikulturno ministrstvo. Takega še nismo imeli. Takega še nismo doživeli v 30 letih samostojne države. Potem ste užaljeni, če bo reče, da je to diktatura. Demokraciji se pogovarjamo. Mi smo se do zdaj vedno pogovarjali. To je vlada Janeza Janše, ki preko Twitterja vlada celi državi. Veste, to je brutalno, kar počnete nad lastno kulturo, nad lastno prebivalstvo. Res. In si podrejajo in sodstvo, in medije, in civilno družbo, samo da bi utrdila absolutno oblast. Vsak diktator rabi svoj veliki muzej. Potem se postavi če Janšin kip tam 20 metrski. Se bom pozanimal pri pristojnih institucijah, kako pomaga takim, ki trosijo takšne nebuloze. Nebuloze. Maximalno. Nebuloze.